Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v novicah. V naše uredništvo smo prejeli avtentične dokumente iz časa druge svetovne vojne, ki nesporno dokazujejo, da so komunisti s Titom na čelu sodelovali z nacisti. Predlog komunistov je bil, da bi skupaj z Nemci ustavili zavezniško izkrcanje na Balkanu. Ne samo, da je množični morilec Tito odgovoren za smrt milijona ljudi, celo zaveznikom je želel preprečiti učinkovit spopad z nacizmom. Veliko mitov obkroža drugo svetovno vojno in čas po njej, a javno veljavni so tisti, ki so si jih izmislili zmagoslavni komunistični revolucionarji. Danes, ko je levica polna besedo nacizmu in fašizmu, se branijo vse hočitkov, da so tudi partizani in komunisti sodelovali tako z nacisti kot s fašisti. Dokumenti pa razkrivajo, kako se je Tito hotel dogovarjati s Hitlerjem, da bi skupaj preprečila izkrcanje zaveznikov na Balkanu, saj je diktator vedel, da bo v tem primeru konec njegove revolucije. Tito je v dogovoru s Stalinom sklenil, da poskusi doseči premirje s Hitlerjem. V zameno za prenehanje s teroristično aktivnostjo je Tito pričakoval, da mu Nemci prepustijo del zahodne Bosne in ga ne nadlegujejo. Nemški poveljnik general Edmund Gleize von Horstenau je vedel, da o čem takem odloča Berlin. Informacije je posredoval domov, ko je za predlagano premirje izvedel Hitler, je predlog zavrnil, rekoč, da se z banditi ne pogaja, temveč jih je potrebno streljati. Je priznav celo nekdani predsednik Zvezde Borcev, Janes Navnik. Z njimškega zrelišča, če gledate, če četniki se zberejo tam nad Utresko, pričakujoč zavezniško izkrcanje v Črni Gori. Kaj je zdaj za vas, kot za Nemca, kaj je, kaj je zdaj vaš, je vaš glavni cilj? Ta, da četniki uničijo partizane, ali da partizani uničijo četnike. Vi imate to trojno igro, da je bil trenutek, ko, je, ko so Nemci imeli interes, da partizani uničijo četnike. Ja. To so marčovski, no, no, in zaradi tega vam rečem, da je ta igra se igrala praktično celo vojsko. Dokumenti, ki jih vidite v prispevku, so autentični in jasno razkrivajo Titovo željo za premirje z Nemci, da bi preprečili izkrcanje zavezniške vojske. Ne samo, da je Tito sodeloval z nacisti, proti nacističnemu zavezništvu je hotel onemogočiti uspešen spopad s Hitlerjem. Zato je dvakrat kriv, saj je izdajal vse in se povezoval z vsemi. Miti, Revolucije. Danes je jasno, da so komunisti sodelovali z nacisti, sodelovali s fašisti in z vsemi drugimi hudiči, samo zato, da so izpeljali svojo krvavo revolucijo, v kateri je samo na slovenskem življenju izgubilo prek sto tisoč ljudi. Prej, ko si priznamo, da je bila revolucija sramota in da ni imela nikakršnih vrednot vrednih čaščenja, prej se bo lahko slovenski narod duhovno ozdravil in končno stopil na pot uspeha. Ni so problem tisti, ki iz dneva v dan ponavljajo zločine partizanov in komunistov, problem so potomci Klajcev in privilegirancev, ki nočejo priznati, da so njihovi dedi ali očetje zagrešili najhujši genocid nad lastnim ljudstvom v zgodovini slovenskega naroda. Sprava bo, a še le, ko bo zmagala resnica, ne pa mitologija padlega režima. V državnem zboru danes odločajo o novem vodstvu. Po napovedih naj bi dosedanjega predsednika državnega zbora Mateja Tonina na predsedniškem mestu nadomestil predsednik SD Dejan Židan. To je precejšnja škoda za državo, saj je bil Tonin izjemno učinkovit predsednik državnega zbora, a žal levičari ne odpuščajo. Volili pa bodo tudi vsaj dva podpredsednika državnega zbora. Iz koalicije je vložena kandidatura Tine Hefrle iz LMŠ, največja opozicijska stranka SDF za podpredsednika predlaga Jožeta Tanka. V Sloveniji in Evropi danes zaznamujemo Evropski dan spomina na žrtve vseh totalitarnih in avtoritarnih režimov. Na ta dan sta si komunizem in nacionalsocializem podala roke, podpisan je bil pakt Ribben Trop Molotov. Tako še posebej obeležujemo žrtve komunizma in nacionalsocializma, pa tudi vseh drugih oblik avtoritarnih režimov po svetu. Omeniti velja, da je Slovenija edina država Evropske unije, ki še ni sprejela resolucije o obsodbi totalitarnih sistemov. Slovenski levičarji otepajo obsodbe komunizma, iz katerega zločinov izhaja njihov politični pedigre. Tako imenovani Petorček bo v prihodnih dneh zeleno ljud za pristop v vlado iskal na organih strank. Po zapletenih pogajanjih s sklenjenimi kompromisi nekateri niso zadovoljni. V SD so se pojavila nasprotovanja kandidatu za kulturnega ministra, v stranki Alenke Bratušek pa celo pomisle, ki je o vstopu v vlado. A predsednica Alenka Bratušek predlaga, da v koaliciji ostanejo. Razkroj te koalicije se je začel že preden je nastala ali bo slabo oblasti močnejša od. Nezmožnosti za sodelovanje, pa bomo videli v prihodnih dneh. V Beninu pa so začeli smeti dobesedno spreminjati v denar. Prebivalci te revne afriške države, ki se zaradi neurejenih razmer dušijo v smetih, so presrečni. Se lahko sedaj smeti, predvsem organske, odnesejo v predelavo. Za vsako dostavljeno vrečo odpadkov pa domačini prejmejo tudi plačilo. V majhni vasici v Beninu ob morski državi v zahodnji Afriki izvajajo pilotni projekt ravnanja z odpadki. Odpadke pretvorijo v bioplin in jih tako spremenijo v denar. Gospodinstva, družine in institucije nam prinesejo odpadke, zlasti organske, in zato dobijo denar. In so v reminerit. Rebin je Švicarska fundacija za trajnostni razvoj. Fundacija je v vasici zgradila objekt, ki vsak teden predela okoli 6 ton organskih odpadkov in jih pretvori v 200 kubičnih metrov bioplina. V centru načrtujejo tudi proizvodnjo organskega gnojila, letno naj bi ga pridelali okrog 400 ton. Izdelujemo bioplin, kompost, predelujemo odpadke, vse to sončno energijo, imamo distribucijo pitne vode, imamo ribogojstvo. Torej gre za pravo gospodarsko panogo, ki dejansko služi družbi in dejansko koristi okolju. Do zdaj sodeluje okrog 100 gospodinstev, ki svoje odpadke dnevno odlagajo v centru. Za vsakih 10 kg dobijo okrog 50 evrov v denarju ali kreditu za nakup bioglina. To je velika prednost za kraj, kjer je električna dobava omejena. Bo, Izvedel sem, da vzamejo smeti za proizvodnjo plina in drugih stvari. Odločil sem se, da bom sledil temu razvoju z zbiranjem in odvozom smeti. Tako lahko uživam prednosti tega centra. Jaz sem duhovno dobič moj vi. Centr so odprli lansko leto in predelali 20 ton odpadkov. Ustanovitelja Rebina so pritegnile velike količine ananasovih oljubkov, ki jih je videl kot priložnost. Benin je namreč četrti največji izvoznik ananasov v Afriki. Odpadki niso več težava, ampak priložnost. Kot sam rad rečem, odpadki so težko zlato. Zato v smislu, da jih ovrednotimo in resnično spremenimo v zlato, torej so priložnost. Stanovitelj fundacije Džaneli je kot potencialne države za projekt imel najprej v mislih Gano in Togo, a je po njegovih besedah prav nadušenje lokalnega prebivalstva na koncu obrnilo jeziček na tehnici. Zdaj upa, da bo ideja obrodila sadove tudi v drugih krajih, kjer bodo upravljanje zaupali lokalnim podjetnikom. Vreme bo danes še sončno in uroče, a že popoldan lahko nastanejo krajevne plohe in nevihte. Več možnosti za nastanek leteh bo jutri, ko se bo čez noč tudi močno ohladilo. Poglejmo vremensko napoved. Danes bo po večini sončno, popovdne in zvečer bodo nastale posamezne plohe in nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 28 do 34 stopinj Celzija. Jutri bo zjutraj in do povdne pretežno jasno, popovdne in zvečer bo spremenljivo oblačno, pojavljale se bodo plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč na soboto. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 18 na primorskem do 21, najvišje dnevne od 27 do 33 stopinj Celzija. V soboto bo pretežno oblačno s pomočjo gostimi padavinami, ki se bodo popoldne krepile. Vmes bodo nevihte s krajevno močnejšimi nalivi. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Preglejte nas še naprej, z vami smo vsako uro. Toliko z naše strani za enkrat, želim vam prijeten dan še naprej in nasvidenje.